ljubovi je da kod tista srednja generacija, rojena na štartu druge svjetovne vojne, sem ob koncu, ob osvoboditvi, s tisto napački slovensko zastavico, malo kot petletni deček in se spomnim tega dogodka in to mi je bilo, ko so me povabili, če bom pripravil proslavo, mi je bilo ljubljansko darilo. In sem iz svojega občutka za tisti čas, ko so ženske jokale, mahale, skon vrekle borce, ko so mladinci plezali na tovornjake, kjer so se partizani pripeljali. To je bil dogodek, kakršnega zna. Ja, Vinko Möderndorfer je znal v svojih pesmih tudi kaj lepega povedati o tem obdobju, kako je babica pripovedovala. To je se pa doživel. In mi je ljubov in sem rekel, zdaj le je pravi čas, 65 let je doba, skoraj da življenjska. In moramo mi, generacija, ki prihajamo v zrelo dobo, se pokloniti tem našim osvoboditeljem in tem spominom, kajti 70 let marsikdo od teh osvoboditeljev Ljubljane ne bo dočakal. Žal dela narava proti nam. Dela pa z nami, se opravičujem, to, kar je meni ljubov. Dela pa z nami kapital, da rečem, ne kapital kot finance, ampak glavno mesto Ljubljana. Veste vsi, da je bilo to prvo mesto heroj in da je kakšno drugo mesto dobilo naziv heroja samo zaradi uravnoteženosti. Mi smo ga pa in Ljubljana ga pa res zaslužila. Vsi veste, imamo za to pod spominom in tovarištva največje koncentracijsko taborišče v Evropi. Drugo, kar je iskreno veselje, da je prevzelo, ko je in gospod župan, predvsem me pa veseli, da se je vojska, slovenska vojska pod vodstvom naše drage gospe ministrice Jelušičeve, odzvala na vsebinski način, ne v arabte golaže, arabte postrežbo, arabte logistiko, ne, ampak vsebinsko vključila v proslavo in moram reči, da imamo vse, kar rabimo tu. Poleg srca, tudi pred nami. Še vreme. Samo, ja. Ampak tam, kjer, bom rekel, pa s tovaršem zorom sodelujeva, tam pa vedno sonce posije. Tako da, sem prepričan, da bova zmagala.